Dober večer, dobro jutro, dober dan, kadikoli nas gledate in ali poslušate, danes z mano igralec, mojster nadgovorjenih delov, kako se temu voice-over reče po slovensko, lepo, in seveda glavni igralec filma Poslednji heroj, Primož Špirnat, živa. Živa, živa, živa. Evo, menila sva se lep čas, da se va dobila in končno marata ta dopovdne v tem sončnem bodočem dnevu, kako smo? Ja, dost jutranje, no. Dost jutranje. Ja, ja. You must dig your own grave. Please. Ja sem osjeća. Kaj? Kaj? Che Guevara? Ja, to sam ja. People are dying, you know, it's not a game. Yes, I know, but I want to be someone. But you are someone. Evo, tukaj se pogovarjava s tem AGRFT igralcem, ne, in mene to zmer zanima. Koliko ste vi kaj jutrani ljudje? Na sploh igralce. Bolj švoh po moje, zato ker so ponovat noči dost dolge. Ha, to se, noči so dolge seveda zaradi predstava, ne? Zaradi predstava, ja. Ej, no prijo, tukaj kar lahko do ta prvega, zakaj sva se dobila, pač v filme prihaja film Poslednji heroj, dej, povej malo o njem, no? Ja, torej Poslednji heroj, to je zdaj nov film v režiji Žige Virca, skupaj z Izo Strehar, njegovo partner, ko sta napisala v bistvu tekst, mislim scenarij za ta film, in zdaj je jutri je premiera v Cineplexu, se pravi 26. pol pa 2. novembra začne igrati na sporedu v Cineplexu, mislim, da po celi Sloveniji. Ja, neč, kaj bi rekel v tem filmu, neč, tak, črna komedija, no, pejte ga pogledat, ker je res, res je duhovitno. se zelo strinjam, skupaj sva si ga lahko pogledala na festivalu slovenskega filma pred parimi tedni v Portorožu, super sva se imela. Ne bom neč teh kvarnikov, ali kako se tudi spoilerjem po slovenski lepo reče, ne bova preveč dajala, ampak vsej natr, ne, orožje, pištule, tujina, seks, droge, a ne, drog pa ni. Ne, drog ni, ja, drog ni. Ja. Drog ni. Drog ni, pirček je, ne. Pirček pa je. Ja, ja. Dobro, to je dobro, ja. Dej povej recimo, a imaš kake lepe spomine, poleg seveda na enega druženja, na snemanju, recimo, ko te kaj, če ti zdaj rečem, veš, da te ogreva malo za one trapaste, ne, trapaste, ja, intervjuje, ja. Recimo, imaš kake posebne trenutke iz priprave na film, ko se jih spomnaš? Ne, super so bile te vaje, ki smo jih imeli tam na Viva filmu, tega se ful spomnim. Itak zelo krasna ekipa, to je treba povdariti. Prekrasna ekipa, prekrasni sodelavci, soigravci. Od snemanja se pa v bistvu najbolj se spomnim, tako kot ti verjetno te vročine, ne. Ki je bila, ki smo snemali po leti, večinoma smo snemali v enem kamnolomu. Pleše se mu reče, ker pač ni bilo sence in takrat je bilo 35 stopinj, mi pa v polni vojni opremi, v bistvu smo tam okoli skakali in je bilo kar hard, ja. Dobro, da imamo vajo, da tudi drugač sva kar dobro oblečena, ne? Da imamo neke zaloge, tako da se dal preživeti. Krasno je bilo, res krasno. Daj mi to recimo povem, koliko časa prej igralc, a veš, tukaj si omenil bralne vaje zdaj, neko gledalci ne vejo, kaj sploh to je, koliko časa prej recimo ti dobiš neko snutek scenarija ali pa končno verzijo, preden se začne snemati? Ja, ponovadi, ja, ne vem, zelo, to je zelo odvisno od projekta do projekta, no. Kakšni ti loži pol leta predajo, ali pa če živejo, ali pa kakšne priprave, zdaj ta punca z Mikem Burgerjem je že 9 mesecev prej, sta se pripravljala recimo za vlogo. Se pravim, zelo odvisno, no. Ampak mi smo kaj, na 2 meseca prej smo imeli tekst, pa vse se še malo spreminjal z vami pa to. Ampak tam, no, 2 meseca, mesec prej, tako da imaš cajt še za vse vaje, pa da se vse naučiš, pa tako, absolutno mora biti to, ko saj, ja. A uporabljaš kake posebne tehnike pomnenja? Recimo z Nikom Škrlecem sva večkrat govorila, on si s tisto palačo, ne, pomagal za število pi, ampak a to vas učijo na faksu, ali kake tehnike uporabljaš? Ne, v bistvu nijem neke posebne tehnike, pač set pa se uči, ne. Se za film je ponovat, v filmu ponovat niti ni tok teksta, je v bistvu
recimo v gledališču ali da veliko več. No. Ti se pa sproti v bistvu se učiš. Enkrat, ko sem imel pa res velik teksta, sem si pa pomagal, ker sem bolj vizuelen tip, tako da sem si pol vse sprintal na A3 format, pa sem si tako malo z barvami v bistvu različne stvari označil, pa mi je šlo pol lažje. No. Mm. Zelo se dobro spomnim teh vaj, mislim, te vaje, kakor smo bili skup na Vibi, prav ene posebne, ki si ti že prav vedel tekst, ne? Mi smo tam še malo z listki si pomagali, ampak ti si ga že čustveno povedal. Kako si recimo zapolneš ta čustva, si to nekaj nek filmu že v glavo stvariš, ko bere scenarij, ali kak način je to? Ne, itak se, ja, sveda, ti prvič, prvi vtis je ful pomemben, kaj ti prvič prebereš, ne, kakšen je ta vtis, takrat se ti v bistvu ful enih stvari odpre. Pol pa v bistvu, ja, v bistvu čim prej znaš tekst, v bistvu tam prej se lahko začneš igrati, ne. Se mi zdi, da za to, da se ti igraš na vajah, pa tako je pomembno, da znaš tekst, ne. Zato sem tudi pol tako hiter in pol pač probavaš, ne. Sej tudi sam ne veš za ene stvari, približen veš neko strukturo, neko to, ampak zato so pa pol vaje, no, da probavaš stvari, pa da vidiš, da butaš mim, ne, pa da pol v bistvu veš, kaj ni v redu, kaj je, kdaj se ti usede, kdaj je zadanaš, kdaj je ne, ne. Ja, pa fora teksta je tudi, ne, da ima svoj podton, ko ga lahko na hiter prebereš druge vloge drugih igralcev, da veš, na kaj se odzivaš, ne, pa prije režiser, a ja ne, tukaj to bo sarkazem. Ja, seveda. Pa ti čisto obrne vsa čustva, ne. Ne, seveda, seveda. Itak je pa to v dialogu, ne. V dialogu pač z vsemi sodelujočimi. Tudi soigralci, se tudi odvisim, kako ti soigralci. Vrne repliko, pa glede na to spošti ti pač na drugač, ne. Pa seveda z režiserjem, ja, to imaš pa itak neko tak dialog, kam v bistvu pa staco moli, kaj ne bi bil ta lik, kaj in se pač pogovarjaš o tem, ne. Ja, ker v bistvu tukaj imamo srečo, da je bil Žiga tako režiser, kot si že prej omenil, so avtor, se pravi, skripta, scenarija, najlepša hvala, zgodna jutranja ura. Ja. Tako da, ja, no, imamo to srečo, da je vedel pač kam približno gre, ne. A se ti kdaj zgodil, da recimo si kdaj režiserja dobil nepripravljenega, da si vedel ti več v tekstu kot pa režiser? Ne, to ne, ampak je pa v bistvu je pa skozi bila ta tanka linija v bistvu, ne, ker to je v bistvu je komedija, ne, je pa zelo pomemben, da ti ne igraš komedije, ne, ampak da igraš v bistvu zelo zares to, kar se ti dogaja. Ne? In bolj, ko boš zares v bistvu to igral, bolj, ko se te bo zares tikal, to v bistvu bolj bo smešen v bistvu. Ne? Ker v tem je absurd v bistvu tega mojega lika, tega njegovega življenja. Ne? Tako da tle sva v bistvu sva iskala, mogoče je mene kdaj zanesel, pa sem preveč, me je on vedno malo bremzal v bistvu, da je manj. Se mi zdi, tle je bil najen glavni dialog, no. Čeprav sta zelo dober, mislim, kamera je odlično ujela seveda te tvoje mehke poteze, ne? Pa tudi tam si dobričina, recimo škofan, ko greta v štrcuno po tiste perčke, pa srečata eno osebo, ne, na bomo noč, kaj je velik. Jane Škof tudi igra seveda, ne, tam, ne. Až tam si on, ja, kdo pa sem, ne. Vse to so že v tej traileri lahko videli. Pri kolca po slovensko, kako se reče, slo prevod. No, so v traileri lahko že videli ta prizor, ne, da smeš na to. In je prav lušen, ne. In si tako, kar si v originalu. Ker me spominja že na tvoja druga prejšnja dela, ampak tega se va pol dotakla, ne. Dejmo ta film še malo predebatirati. Všeč mi je bilo tudi to, ne, da smo ga skupaj pogledali ta prvič. Ja, ker je bila ta energija v dvorani. A bi lahko malo opisal ta čustva, ko se ti dogaja pred filmom, med filmom in po filmom. Ker ljudje tega pač ne vejo, veš? Ja, itak sva bila oba nervozna, ne? Mi da sva se namreč skup pelala v Portorož in sva bila oba nervozna, ker bova prvič to videla, ne? Ker je specifičen film, v bistvu nekak njim vsem ne veš v bistvu, kako bo izpadel. Jaz sem pa to je bila moja kukar prva, ta, kar je glavna vloga, pa tako pa sem se malo bal, nisem vedel, kaj pričakovati v bistvu.
pa dolg cajt je že minil, odkar smo posneli, pa tako, tako da so bila nervozna. Ne? Ja. Sva se malo tudi pripravila, pa to, pa pa v bistvu sama projekcija je bila pa prekrasna, no? Prekrasno vzdušje v dvorani, stvari funkcionirajo, jaz sem tudi pač parkrat sem se do sos nasmejil, ker je res duhovit, pol tudi aplavs na koncu filma se mi zdi, da je bil krasen, tako da jaz sem bil pomirjen, no? Pomirjen, zadovoljen sem bil sam sabo, no? To, kar sem se prej bavil, sem bil pol ful pomirjen, no? Sem bil res vesel, no? Pa tudi pol neki komentari, pa to, tako da podpišem, no, absolutno. No, lepo, lepo, lepo. Ja, res, te v dvorani je bilo ben tudi super, ker so se ljudje in smejali in jokali in prav ta vlak smrti, ne, roller coaster čustov je, ne, tak. Zelo zanimiv spleten film, no, tako da po mojem bo kar odmeven. Ko si rekel, da je bila to prva vloga, to govorimo seveda za film, no. Ja. Ne. Med drugim je kolega že dobitnik mnogih nagrad, par Boršnikovih, nekih Severn, pa Vesno si dobil tudi že za film, Vesno. Kaj pa je nagrada Vesna? To še nikoli nismo povedali na telem podcastu. Nagrada Vesna je v bistvu za vlogo v nekem filmu, ne? To pač dobiš na tem filmskem festivalu, na katerem so bila. Pač dobiš je to, imaš razne Vesne, pač seveda imaš za glavno moško, pa stransko moško, pa glavna ženska, stranska ženska. To so igravske nagrade v bistvu. Odlično, igravske. Se pravi, Oskar je za producente, ne? Oskari so to v bistvu slovenske. Tako, ja, ne? To. Je pa letos naš kolega dubil Vesno, ne? A ni dubil? Kogovšk, Jernej. Ne. A ni dubil? A ni dubil neko nagrado? Drevenšek, Juri Drevenšek. A ja, Drevenšek je dubil. Juri Drevenšek je tudi igral v tem našem filmu, ampak je kukar dubil nagrado pa za en drug film. A, za drug film. Jaz sem mislil, da je Kogovšk nekaj dubil. Ne. A, Drevenšek, no, super. Drevenšek, krasen človek, bomo tudi z njim naredili kak pogovor, ko bo ok časa imel, ker je skozi po svetu. No, pa če se malo dotakneva še telih drugih, se pravi tvojih vlog, predlagal si mi tudi polet, ko si snemil življenje Tomaža Kajzerja, ne si še to pogledam? Ja, nujno, to pa se zdaj mu je v fazi montaže. To je znamenita nadaljevanka, ki je bila pred 10 leti, je bila prva sezona. In smo zdaj v bistvu po 10 letih praktično ista ekipa posneli še drugo sezono, no, in to se zdaj končuje. Peter Bratuš je režiser. Matija Vastel v glavni vlogi, prekrasen. In to se zdaj končuje in mislim, da je to tam okoli novega leta, da bo že se predvajalo v bistvu na RTV Slovenija. Odlično. In za tiste, ko nimajo čas uživo gledati to pred TV sprejemniki, so toliko ljudni, da dajo tudi na splet. Tako, mislim, da se daja. Tam na unem štirne. Bo pa ne, plan je pa ta, da bi v bistvu en teden pred začetkom v bistvu te druge sezone bila pa vsak večer en del iz prejšnje sezone. Da se malo greješ. Ja, tudi tisti, ki ste zamudili, mogoče priporočam res po mojem ena zmed boljših slovenskih nadaljevank oziroma teh serij, no, kar jih je bilo, tako da res priporočam. Se strinjam, za prvo sezono absolutno to je treba pogledati. Malo me spominja na Black Mirror, bi rekel. Ja, možno, jaz nisem gledal na Black Mirror, tako da ne znam to reči. Ima pa neko posebno energijo, neka posebna. Že zgodba je posebna, v bistvu glavni lik je v bistvu v vsakem delu neki druzga, se pravi, ime ima isto, ampak je v vsakem delu ima drug poklic, je druga oseba v bistvu. Sta pa vedno ista, sta pa, se pravi, inšpektor Černigoj, tega igram jaz, pa njegov pomočnik. In zdaj se pomočnik se je zamenil in zdaj igra Jernej Kogovšek, no. Super. In se mi zdi, da sva tudi dober tim, ja. Ja, Kogovšek super, stari. On je pa tudi posod skuku ti, to je dober. Ne, res je fantastičen, ja, res je. Se tudi v tem filmu boste videli, pač poslednji heroj ima par res fenomenalnih trenutkov, ja. Res je. In tudi v trailerju, vse ga že vidi, ja. Da, tako da
Morbid bi pa trele lahko vključil, ali pa ne, to je treba pol neke pravice se ukvarjati. Ne bomo s tem delali zdaj komplikacije, ali greva naprej. Se pravi, Tomaža Kajzerja, osnovna tvoja pot je pa gledališka, se pravi, začel si Zagreb v tem, dobil že ta prvo Prešernova nagrada. Dobro, ja. Dobro, ja, toč, ja, v bistvu, ja, v bistvu na srednji šoli smo že delali nek na gimnaziji Poljane, nek francoski teater, ker smo v francoščini igrali. In tam sem se dokončno zaljubil, no, v gledališče in pač v bistvu nisem nekak, šel sem še sprejemne pol delat še na FDV, ker sem mislil, da za športnega novinarja, ampak v bistvu pol, ker sem naredil na AGRFT, nisem niti šel pogledati, sem tam naredil in je bilo pač to zapisan, pol, ja, pol pa pač ja, AGRFT, pač zanimiva pot, pa v bistvu tako je, nekak začneš delati. Jaz sem imel malo drugačno pot, ker sem v bistvu prvo leto po akademiji sem bil frej, mislim, sem bil na svobodi. Potem sem se pa za dve leti v Celju zaposlil, potem sem bil 7 let v Novi Gorici, potem sem bil 2 leti v Kranjskem gledališču, zdaj sem pa, ne vem, 11, 12 leto že v mestu. 2010 piše na Wikipediji, da si še na mestnem gledališču ljubljanskem. Tako, se pravi 13 leto. Ja. Bravo, bravo. In tudi na nizu si kar lepo število vlog. Ja, ja, ja. Lahko smo te lani občudovali na peskovniku, tistem rumenem, kaj že to je anorak. A je anorak, ni. A ja, ja, ja. V glavnem, po celi Ljubljani, po celi Sloveniji si bil na plakatih, so vabili s tvojo podobo na predstave. Daj mi povej, se pravi, tukaj imamo izkušnje z menjavanjem teh gledališč. Vse to je dokaj standardna pot, ampak kako je recimo delovati v teh različnih kolektivih? Ma super, jaz sem res noro hvaležen v bistvu za to svojo pot, no. Res sem noro hvaležen. Ker zato, ker sem kot mlad igralec imel res dobre priložnosti. No. Jaz sem mogoče, mogoče če bi bil v Ljubljani, ne bi imel toliko velikih vlog na začetku, že pa to. Jaz sem pa v bistvu praktično od samega začetka imel res velike zalogaje, pa tako da sem se veliko naučil. No. To, da pa menjavaš, je pa itak super, ker pač imaš to priložnost, da z različnimi igralci, z različnimi energijami, z različnimi, pa tudi jaz posod, ker sem bil, so bili res super umetniški vodje, tako da se je delal res dober teater, no. Tako da sem res ponosen v bistvu. In vesel, no, res za to svojo pot. Se pravi, si črpal znanje in tudi svoje izkušnje pridno delil naprej, ne? Ja, to zdaj, ne, ko se tudi ka mladi prihajajo, pa to, veš, da pomagaš, če lahko, ali pa kaj, ne. To sem videl tudi na setu samem, ko smo imeli malo pauze, ne, jaz sem imel kitaro sabo zaradi enih igranih delov. Vse jih ni v filmu, ne, se bati. Ampak, v glavnem sva tam Mlakarja prepevala, ne, Mlakarja, kakor si bila ti dejansko z njim delal, lep tako, čas, ne. Tako, ja. No, v glavnem, ta energija, ko jo daješ ti mlajšim, ne, igralcem, je zelo dobrodošla, tako bom rekel, tako da hvala ti za vse to. Okay, res je bilo lepo. Pa ta sproščenost, ko jo imaš, ne, to je nekaj neprecenljivega, zelo suvereno. Greva jaz pa malo več v teatru še povedati. Veliko si mi govoril o raznih gostovanjih. Kako pa to zgleda gostovanje? Se pravi, ti si nekje v enem teatru zaposlen, tam se naučiš predstave, jih igraš, pa prije pa gostovanje. Kaj pa je to? Ja, to je pač, se pravi, da greš nekam, drgam pač igra to predstavo, no. Jaz sem sicer, takrat mi je bilo malo žal, no, ker sem v Gorico tudi šel, tudi zato, ker so oni res noro gostovali po Južni Ameriki, pa to. In glih pol, ko sem jaz prišel, se ta gostovanja nehala, tako da mi je bilo to ful žal, no, smo pa pol enkrat vsem šli v Kolumbijo, pa smo tam gostovali, to je pa super, no, prideš kje, pa si 10 dni tam, ne vem, mi smo imeli 3 predstave, to je tak največji festival gledališki na svetu, najboljše predstave na svetu, v bistvu. Tako da imaš zajed pol tudi zagledati druge predstave, pa itak pol seveda žuraš, pa to, pa se imaš fajn, pa gledaš malo drge, si super je, ne.
Pa ste nastopali pol v španščini, v angleščini? Ne, to so zdaj že v bistvu to, da so nadnapisi. Ne? Zdaj je že normalno, da so nadnapisi v gledališču. Ja. Prav ste v slovenščini igrali tam predstave? Ja, ja, normalno, se ne moreš tako, da bi... Mislim, to bi rabil spet pol dva meseca ali nekog časa, da bi v bistvu... Da bi se zdaj to vse naučil, ne vem, v angleščini. Ne, normalno, originalno igraš, pa pač prevod je pa gor, ja. Super, super. No, teži je zaradi jezika, ker je kadenca druga, vse je izrazoslovje drugo. Ja, seveda, seveda. Pa pač doma si v tem jeziku, no. Ja, ja. Sem pa sicer igral pa tudi v Avstriji, v nemščini eno predstavo na Salzburškem festivalu. To je bila pa tudi zanimiva izkušnja, ja. Je pa drugačno v tujem jeziku igrati, predvsem spomnim se na vajah, no, da je bilo ful težko, ker jaz nisem toliko vsem domač v nemščini in pa sem imela z enim igravcem, Nemcem, vaje in seveda je on improviziral in pa sem jaz tam stal in ga gledal, in, ker nisem pač, nisem imel kaj, ne. Tako da tisti je bolj pač, mislim, bolj pač to, kar je napisan, ti pol izvajaš, no. Pravo se moraš tukaj bolj temeljito naučiti, pa ni prostora za improvizacijo. Ja, ja. Govoril sem poleti, smo imeli en drug film, Tist nekaj sladkega. Je bilo poleti to, ne, februar je bilo to, to je že skoraj en let nazaj. Za srbskimi igralci, ki pravijo, da smo pri nas, kar se igralstva tiče, zelo striktni. Se pravi, to, kar je napisan, to, kar je akcija, to odigramo. Da pa dol veliko več improvizirajo. Imaš ti tudi te izkušnje? Veš ko, v bistvu, ne bi rekel, no, ne bi rekel. V bistvu, v teatru, govorim za teater, no, ne vem, kako je. Pri filmu, ja, mogoče, da nismo toliko vsem, da se mogoče bolj držimo nekega pa scenarija, nekega to. V teatru se mi zdi pa, da ne, da pa mislim, v skrajni fazi, kukar je določeno, no. A veš, kukar je določeno, če je v določen del predstave, recimo v gledališču, ki je določen, da bo improviziran, ne, se pač improvizira. Ne. Drugače se pa drži v bistvu, ja, zmenem ga. Ne boš gli sen kresne noči ali pa Romeo in Julio šel malo improvizirati, ja, se ne spodobi. Težko, ne. Ja, težko, ja, v verzu. Ja. Čeprav bi se dal, ne, bi se dal, neki, ja, reperi bi zmogli. Ja, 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 ja. Pa vas na AGRFT, kje spodbuja še dodatnih veščin, da se učite, tako imamo te zgodbe, ja, še iz ameriških filmov, se učijo sabljanja, jahanja, delanje streljnim orožjem konec koncu. Tega sicer ni, imeli smo pa sabljanje, načeloma je tudi jahanje, čeprav mi ga nismo imeli, pa pač balet je, ne, te neke osnove v bistvu plesa, tako da te, no, ampak to itak v bistvu pol sprot v bistvu. Če si pa soočen z neko stvarjo, ali pa da se moraš nek inštrument na hiter malo naučiti, ali pa ne vem, tega je zdaj veliko v teatrih, pač sprot v bistvu, ja, sprot. Odlično. Spomnil si me na tole gledalo 10,000 tur, da rabiš, da rataš dober, ne? Uh-huh. Sem pa glih zanč gledal, da neke osnove naučiš, pa ne rabiš tok, ne? Za, v bistvu, za osnovno sporazumevanje v jeziku rabiš cirka 200 besed in to se da pa bistveno prej naučiti, ne? Si ta ožentur je pa mojstrstvo. Tako da se da kaj na hit narediti. No, za ta naš film, ne, smo pa malo se streljali tudi. Z ti kdaj prej v življenju strelil? Ja, ravno v bistvu z tem Brarjem, ne? Brar je človek, ki nas je imel čez orožja pri tem filmu, pa to, ki nas je tudi učil pač rokovanja z orožjem. Ravno z njim smo imeli, v bistvu smo delali eno partizansko predstavo, Raztrganci, in smo tam tudi v bistvu se učili. Nas je on učil, pa njegovi fantje so bili tam, ki so tudi v predstavi streljali, pa to. Tako da od takrat sem malo vedel že. Ja. Odlično, odlično. Z mitraljezom si kdaj pred tem že streljil, je bilo to ne, prvič? Ne, z mitraljezom pa nikoli. Ja, zanimiva izkušnja. Ja, ja, kar izkušnja. Ja. Super, super. Kaj pa recimo tehnike padanja? Ne? Tukaj smo te videli v filmu, kako padeš, večkrat. Ne? Ja, ja. To je na teatru, ali kako, mislim, odkje ti ta znanja? No? Ne, to se tudi, to smo imeli pa v bistvu judo tudi na akademiji, kjer se pa učiš padati prav, ne? Tako da imamo to,
Znam, no, pas, no. Pa še imam že polštrčke na sep, tako da. Tako da je mehak padec pri meni, ja. No, pa se tudi filmska realnost je malo druga, tam od spodi pod avtom je bil nek crash pad. Tam je bila blazina, ja. Ja, ja. Greva zdaj pa malo še na hit povedati, recimo, ljudje te doskrat slišijo, pa sploh ne vejo, da si ti, ta voice over. Ja, ja, ja. Se bova malo skakala med tem, ne se bati. Ampak voice over, kako se pa to začelo pri tebi? Ne vem, to te pa če enkrat pokličejo, pa v bistvu padeš noter v... te dajo v te banke, pa to ne, pa v bistvu pa te pa ja, pa pa že v bistvu malo poznajo tvoj glas. Vejo, kaj pričakovati, no, pa te v bistvu, ja, te pač... Ampak to je tako v valovih, v bistvu, lahko je recimo en let ni nič, pa pol v enem mesecu pet. Tako različno, no, edino, vem, da za NLB je bilo tako, da sem bil ene dve leti prav njihov glas in sem pol vse te v bistvu male reklamice pol podelal, ki so bile njihove, ja. Na pol leta nazaj, kadarkoli sem preklopil na RTV ali pa na radio, je bil slišati tvoj glas. Aha. Za en kup reklam. Lani si bil res priden, tako da čestitke. Kje pa najdeš pol čas za vse, se pravi teater, film, serije in voiceover in družina? Ja, sej, ja. Pol družina ima, mogoče sem najbolj šibek, ampak ja, no, pač sej gre, no, sej gre, sej ti imaš vajo, pa pol šibneš na radio ali pa to reklamo pol posnet, pol greš potem malo ga v šolo ali pa ne vem, pa si pol z njim, pa pol, pol pa zvečer spet, ne. Film, ali vaja ali pa predstava, ne? Ja, ne, filmi se pa itak ponavadi, pri nas se dosti v bistvu v tem poletnem času snemajo, ker smo tudi igralci bolj frej, no, pa tako. Pa ostale produkcije so tudi frej, ne? Pa tako, ja. Ker serije, reklame, veliko se snema v Sloveniji. In ja, zdaj pač... kar, no, čeprav vse to vedno govorimo, v bistvu bi se lahko veliko več, no. V bistvu s parimi milijoni več bi se lahko veliko, veliko več posnel, no. Mislim, da je v država še vedno zelo mačehovska do filma, da je premalo sredstvo. Ja, ja, to je treba vedno podariti, ker zdaj ga ministrstvo, ampak pustimo to politično debato za drugič. Vem pa, da je nekaj let že ta olajšava, ne, če prineseš denar v Slovenijo in ga porabiš tukaj za postprodukcijo od snemanja karkoli, si upravičen delež davka ali nekaj tazga. To se pa ne spoznam, no, vem pa, da, ja, da so neke ugodnosti, ja, pa tudi tako da velik produkcij v bistvu prihaja sem. Zdaj mi toliko ne čutimo tega, ker večinoma so to te reklame pa to. Ampak tudi filmi, no, prihajajo, se ste videli v medijih, pa to, tudi te veliki hollywoodski filmi prihajajo sem. Ele, pač imamo luksus, da imamo res lepo državo. Ja, ja. In ja, pač ja. Se da kaj narediti. Ja, ja. Kaj si pa letos polet snemal? Letos polet? A nisi bil dol v Piranu? A, ja, ja, ja. Letos polet smo, v bistvu sem snemal to dvoje. Se pravi tega Kajzerja, življenja Tomaža Kajzerja, to serijo, o kateri sva prej govorila, pa Tartinijev ključ, to je pa Vinči Volk Anželova, režiser, mladinski film, ja, to smo pa v Piranu snemali. Zelo lušen, tudi sva spet z Drevenškom, z Jurijem Drevenškom sva bila par in je bilo prav lušen, ja. Super. Imate že ta stanje in olijo mal? Ja, mal je, ja. Mal je, ja. Drevenški bolj suh, ne? No, sej, pač mi vemo, kuk nas je, če ne. Imam eno srajco za tebe, kukor sem bil še v nekoč močnejši. Jo imam sabo. Ko pa kaj komedijo slovensko, pa zdaj recimo nagovorim taj teater, ampak stand-up, to kaj spremljaš morda? Pismo ne, to pa res upravičujem, ja, to pa ni časa za vse, ja, ne? Ja, ni časa, no, res, ja. Ne, zelo rad imam jaz pol izkoristen, če imam caj, da vidim kakšne predstave, ja, veš. To probavam, no, čeprav zdaj letos še nisem bil tako priden, ampak drugač pa veliko hodim druge predstave gledat, tako da vem, kaj se dogaja, da vem, kaj smo, pa da vidim, pač, ker me to tudi mene inspirira pol za moje delo, pa to, ja. Se pravi, umetnost se črpa, se gradi na drugih tudi, to.
Ja, inspirira te, veš, pa jaz imam, pač res imam red gledališče, no. Res imam red in tudi red ga gledam, no. In še vedno se mi zgodi ta magic, ko se spomnim, ko sem v srednji šoli hodil, ko sem imel abonmane, pa ko sem hodil predstave gledati, pa ko pol nisem mogel prav z nobenim se pogovarjati, ampak je samo v moji glavi, v mojem je noro domišljija delala in sem... In sem s tem v bistvu pol šel domov in mi je bilo, ne vem, ne znam opisati, no. In se mi zdi, da ta magic se mi lahko še tudi zmeri zgodi, no. Kar sem ful vesel. Pa se ti zgodi to, da kakor gledaš predstavo, nekaj časa opazuješ tehniko, pol pa tukaj padeš v zgodbo, da dejansko gledaš. Ne, absolutno, absolutno. Če je dobra stvar, itak, ja, padeš, ja. A je to morda past, ker jaz imam isto pri stand-upu, ko gledam dober stand-up, začnem poslušati in se režim kukaj, ne? Ja, namest, da bi gledal tehniko, kaj pa kaj naredil tle, kako foro, zakaj, ne moreš, se ne moreš tako, ja. Ja, ne moreš, mislim, ne moreš, nimaš dveh glav, ne moreš, ne. Pač prepustiš se, ne, pa te pač pelje, ne, če je dober, ne. O, ja, ja, ja. In stand-up slovenski je kar v redu, je kar v redu. Priporočam, sploh tele v City teatru, kakor so, no. Pa tudi v Špasu imajo, ki je dobrega, ampak v City so večinoma te naše slovenske stand-up komiki. Glih jutr in pojutrišnjama Perica Jerković, 20 komikov vsak dan. Res, nekaj tazga, za 20 let komedije njegove. Super, bo fajn. Ampak tale video prije kasnevam, tako da ste malo zamudili, morda bojo pa kakje klipi na internetu dosegljivi, ker Perica je kar pridem glede tega. Koliko recimo so pa pomembne govorne vaje? Se pravi, da tehniko govora, da se ugreješ aparat, da vse to narediš. Ja, vse to imamo ponovati. No, to, da malo živiš v bistvu ta mavel, tako mi reči, tako jaz rečem, pač govorni aparat, goflo, da malo, to malo pred predstavami, vedno malo v bistvu. Pa jaz sem v bistvu sploh bolj tak zaspan. Pa to jaz moram še malo bolj na tem delati, da je pol to vse razumljivo, pa to, ja, je pa že to na akademiji, imaš prav predmet, ker se tega učiš, delaš na tem, ja, pravilne izgovorjave, pravilno vse to, slovenščina za pravilne naglase, tako, ja. A se učite tudi na reči? Ne, učimo prav ne. Ampak ja, pač se zahteva, kdaj je pri kakšni predstavi, predvsem v filmih, no. Če je pač v kakšnem drugem prostoru, razen ljubljanskem, da je... predvsem pri filmih, ampak to pa pol sprotno. Pa pol kakšnega pač lokalca, pol prosiš, da ti malo pomaga, pa tako je. Odlično, odlično. Gre za kak vikend, na kako gasilsko veselico moram. Ja, dobro. Dober izgovor, ne? Ja. Študijski dopust. Ja. Super. Ko praviš ogrevanje, druga stvar za ogrevanje je pa ohlajanje. Se pravi, ti končaš predstavo, kako se po predstavi ali filmu ohladiš? Ja, to je pa ful odvisno od predstave, no. Imaš kakšnek... Pač te bolj zahtevne, ker imaš kakšno bolj zahtevno vlogo, rabeš malo časa, no, rabeš, no. Tako da včasih pa še poljet na pivičko, pa se v bistvu malo se pomeni, kako je bila predstava, kako je tako. Tako da v bistvu en tak soft landing bi jaz temu rekel, no, da počas v bistvu predstava gre ven iz tebe, no. Se pravim, pa to je bolj pri zahtevnih vlogah, no. Se to zgodi, ne. Recimo, pazil sem na tem našem filmu, da Škof se nikoli zares ni slekel. Tudi, ki je bilo vroče, pa s to mater, ne? Ja. Je skus ustajal v liku. Aha. Si opazil, morda? Ne, veš, to pa nisem opazil, ja. Ok, pa vprašanje zate, to bom že Škofa spraševal. Kako pa recimo, če imaš dve predstave na en dan, kako shendlaš, če sta iste in kako shendlaš, če sta dve različni? V bistvu dveh različnih ne boš imel, ne. To nimaš, ne. Imamo pa mi ta nek popovdenski abonma, pa takrat imamo... Ampak to ponovat, zdaj, če je predolga predstava, tudi nimaš dveh, ne. Tako da pač pol je malo ta deja vu efekt, ne. Ker pri ta drugi imaš feeling, čak to sem pa že povedal, ne. Tako da je malo smešeno, ampak vse se da, ja.
Prek si omenil tele agencije, ne, za voiceover. A teatri razpisujejo kdaj sploh ali to pobirajo sam AGRFT igravce? Mislim samo AGRFT igravce, v bistvu za gledališče. V bistvu ponavad, če je dober pač umetniški, pa če da kaj nase, v bistvu hod že na akademijo gledati produkcije, tako da v bistvu vidi že malo ljudi, preden jih pač povab prek sodelovanju. Tako da pač ja, pa v bistvu se to nekako naravno pol samo v bistvu. Sej, AGRF, ta je tukaj igravcev, kakor sproducira na let, ker jih je malo, ne? Ja. Pač to, ki igra tudi v penzion, oziroma jih neha delati, ne, zaradi drugih razlogov. Ja, ni čistko, veš, ni čistko. A ni čistko? Ja, ne, ni. Duh, kje pa. Ne, več v bistvu jih pride ven, kakor jih gre, ne. Ampak nekako, no, nekako, mislim, je zelo široko polje, veš, udejstvovanja, tako da pač imaš pol še televizijo, pa film, pa ne vem, pa v bistvu pol še amaterske teatre ali pa ne vem, neke druge možnosti v teatru, tako da recimo, da večinoma, no, da pol nekje delajo, no, v tem poklicu, ne. Ker, recimo, od Kogovške tudi v Špas teatru, ne? Ja. A veš, to ni čista državno gledališče. Ampak, mislim, je super lik, ne, po mojem, što je za njega še dodatna priložnost, da se pokaže drugi publiki. Absolutno. In, kakor ga poznam, bo seveda opravil odlično svoje delo. Se strinjam. To, ja. On je pa res nekaj posebenega, no, on je, jaz tako pravim, da je on ta slovenski Rowan Atkinson. On ima že obraz, ima in nek nor občutek za komedijo, ki je res redek, no. Res, da je toliko izpiljen v bistvu, kakor je on, koliko ima on tega občutka. In on je prišel tako v bistvu noter, ne vem, kot pač, ja, ljubitelj v bistvu. In se mi zdi, da ga bo, mislim, da ga bo izkoristili, da ga je so treba ga že, izkoristiti. So ga že. No, ja. In je tudi prav, ne, ker je res nekaj posebenega, no. Ampak to se zgodi vsake kvarte, no. Videl bi se, govoril sem tudi z enem, kakor je šel v procesu študija igravcem, in neki so probavali v Štentjakobskem, ampak igravci na AGRF, to je morda tisti, ko razmišljajo v tem študiju, imajo pa tudi prepoved igranja nekaj časa. Kaj pa je s tem? Ja, to je zelo odvisno, pa pol tudi, koliko se tega držiš, pa to. Načeloma mislim, da je bilo, da prve dva letnika ne smeš, ali kako igrati od zuni, ne. Ampak to je zelo tudi odvisno od profesorja, tudi odvisno od projekta, kaj bi delal, mislim, tako, ja, odvisno zelo. Ok. Drugač, meni se zdi smiselno, ker če te učen proces tam usmerja neka skupina režiserjev, igralcev, da te pol drugi napokvarjajo na teh setih, ne. Mislim, ja, veš kaj, delikatno obdobje je v bistvu to, no, ta, na akademiji, delikatno obdobje. Mogoče zaradi tega pol, no, da bi lahko pač, ne vem, čeprav meni se zdi, da mislim, da lahko. Ampak se pravim, no, odvisno od projekta. No, ja. Mnogo igralcev izvaja tudi neke delavnice. Ti si že, jemo kdaj ta pedagoški napad pridnosti? Ja, ker smo bili na akademiji, smo ful hodili v bistvu. Je tudi moj profesor Dušan Jovanovič, je tudi on delal na tem v bistvu, da to, kar se mi zdi, da je me največ, kar me je naučil, da je teatr vse, da je v teatru vse mogoče. Da ni v bistvu enega pravila, ampak da je milijon enih možnosti in tako nas je tudi on vodil in nas tudi dajo v različne situacije, različne te delavnice. Da smo res noro enih aspektov gledališča spoznali in zato sem mu res noro hvaležen in se mi zdi, da to je največ, no, kar sem od njega odnesel, pa še zmeri verjamem v to, ja. Tukaj sem bolj v to smer mislil zapelati, če si jih že kaj razmišljal, da bi ti izvajal kakšne delavnice oziroma mentoriral te študente. Ne, to pa sem edino leto, sem eno punco pripravljal za spremne izpite, no. Pa sem se imel, ful mi je bilo lepo, no. To je res, ful mi je bilo lepo. Pa sem pol tudi mogoče pomislil,
Ampak ni, nisem, ne vem, to je ful ena odgovornost, veš, to je ful ena odgovornost, to so mladi ljudje, ful je velika odgovornost, no. Tako da ne vem, če imam jaz to, imam ful ene ljubezni, ki se mi zdi, da sem jo zmožen dati, ful enega tega, sem tako na nek dolgi rok, pa ne vem, če imam to odgovornost, no. Ja, pa ko ti življenje na hrbet, na rame naloži vse to, kar je tebi zdaj v zadnjem času, ja, tudi nimaš časa pa energije, da bi jo delil z drugimi, pa zakaj bi delil nekaj napolne, če ni treba. Tukaj sva prej se že sicer malo dotakla tega, ampak ne zares pri voiceoverih. A so vas na faksi naučili rokovanja z mikrofonom? To sem zdaj opazil, ko si prižgal cigareto, točno ob glavi. Da, res, ja. Ne vem. Ker ta klik se sliš ful na glasi. A res, sorry. Ne, se vredno, da bomo zrihtali. Bomo zrihtali, da nam bomo teče za naše gledalce in gledalke, poslušalce in poslušalke. Rokovanje z mikrofonom, si to kaj razmislil, da bi si kaj pogledal kdaj? Ker na teatru, ne, seveda, tam ste brez mikrofona. Na akademiji smo imeli radijsko igro tudi, ne, pa smo se tam v bistvu, tam se potem soočiš s tem, ampak to je bolj v tem smislu nekje, da si malo bližji, da si malo del, da moraš malo kako se obrne na mikrofon, kaj moraš paziti, ne vem, da te peji lahko butajo ven, tako neke tebelno stvari. Ne. Pa radijske igre si kdaj delal, ko si glih radi omenil? Ja, veliko delam, ja. Predvsem no, te literarne nokturne, no, to delam. Ja. Se pravi, da dobiš nek tekst, ki ga prebereš, pač pa v teh literarnih oddajah. Delamo pa tudi ja, radijske igre, no, to je vedno užitek. Ja. Super je, ker se iz različnih teatrov pol dobiš, pa so super nove energije, pa to ponavadi je prav žurno. Je super to delati. Glede na to, da si ti bil že povsod, so naravno sami stari znanci in znanke. Ja. Kaj pa tale pripovedovalski festival, sva zanč se malo dotakla v avto, ampak ne pa zares. Kaj je bila pa tvoja vloga pri pripovedovalskem festivalu? Ja, to sem imel pa srečo, da me je Špela Frlič v bistvu povabila enkrat k sodelovanju. In pač v takrat pol sva kar ene par let sodeloval, sem se sodeloval pri tem. In je pa en poseben v bistvu, en poseben medij, no, ne vem, ko bi temu rekel, kjer v bistvu ti nimaš totalno zapisanega besedila, ne, ampak imaš ti sam zgodbo, ki jo pa pač v bistvu svojimi besedami pripoveduješ, no. In je nekaj specialnega, no, sem ful hvaležen, no, da sem imel to izkušnjo, ja. Se pravi, se lahko malo več igraš, kot pa na odrskih deskah, ne? Ja. Pa ti je ta svoboda dober dela ali te je ustesnjevala? Ne, dober mi je dela, ja, dober mi je dela, sem se znajdel nekako, no. Zdaj sem se spomnil, Aljaš Jovanovič, ne? On je bil ta prvi pomočnik inšpektorja. Aha, zdaj smo pri Tomaži Kajzer iz življenja. Ja. No, z Aljažem sva v bistvu imela takrat, on je bil Tezej, jaz sem bil Tezej, on je bil pa Perzej in sva imela v bistvu vsak nek tak svoj monolog v bistvu v njunih življenjih, kukar v bistvu taki super junaki pa to na tem pripovedovalskem in je bilo super, žur v bistvu, prav. Užitek, no. A se ti potem veliko dogaja, da ko si v enem obdobju življenja z enim igralcem, se srečuješ na večjih različnih projektih? Ja, se mi v bistvu, ja. Zdaj sva ravno to z Jurijem Drevenškom, recimo sva bila zdaj v ene parih skupaj, ne. Pa zdaj s Kogovškom sva v dveh skupaj, pa tako recimo, ne. Itak v teatru pa si pač skos, ne, mislim, več ali manj. Čeprav se tudi menjava, no. Ampak recimo to, te dva sta zdaj tako, no, pa sem res hvaležen, da sem lahko z njima, ker sta oba tako fajn. To je res dobra energija, dobra energija. Kako pa, se pravi, zdaj sva povedala mnogo stvari, ki jih počneš v življenju, kako pa se fizično pripraviš na to, da boš tri ure na odru?
to se v bistvu že tako z vajami, v bistvu, ne, prihajaš v formo, v bistvu, ne. Tako da to, no, zdaj le, jaz nisem v neki najhujši formi, ampak v osnovi pa ja, ti pač, ko veš, kakšno vlogo imaš, se pač temu primerno tudi pol pripraviš, ne, pač. Jaz hodim tam v Tivoli, pa plavat hodim, pa to, tako da, na tak način, no. Da se ohranjaš pri zdravju, ker je kar ključno, da, da, da sploh, če imaš večkrat na teden ponovitev kakve zahtevne igre, ne, ja, te narbaš kar iz mozga. Ne, absolutno, absolutno. Ja. Fizična kondicija je se pravi zelo pomembna, ne, to, to, to je res krasna stvar, krasna stvar. Ampak, a ni najbolj zanimivo to, da debele ljudi zmirdajo laufati ali pa plesati? Ja, ja, zato, ker je zanimivo to gledati, ne, ker je nekaj poseben, ga verjetno, ne vem. Ja, tudi v videu tvojega kolega smo te videli plesati, recimo, ne, ja, sicer to nisem imel kakih 10 kilc manj, ampak... a bi zdaj sprejel tako ponudbo, če bi bila neka zahtevna predstava z elementi plesa tudi na trg? No ja, mislim, če ti pač dajo v teatru to, ja, seveda, ne. Vse ti pravim, no, vse pa v bistvu toko, tokom procesa v bistvu prihajaš v formo, ne, pa tako, da si pol pripravljen za premiero, ne. Ja. Koliko pa, koliko časa si ti predstava ostane zapisana v glavi? Recimo, če, ti, če bi mogel zdaj na odr, koliko staro predstavo bi lahko igral? Ne, to je takoj, po moje, takoj delit, veš, ti imaš v bistvu takoj, kaj konca ene predstave, se pravi, ko se jo neha igrati, je to takoj delit, v bistvu. Takoj zbrišeš, takoj gre to v neke, v neke, v neke fajle, ki so tam daleč stran. Tako da pač bi rabil pa dosti sajta, da bi v bistvu obnovil pa to. To je čisto naravno, po moje se dogaja, no, da tisto predstavo, ki jo igraš, imaš nekje v spredju, veš, da jo imaš tam, vsake tog cajta itak na njo pomisliš, pa to. Te, ki so pa konc, to je pa kar, kar da bo drezo, no. Jaz, pa jaz tudi nisem tak človek, mogoče kdo, kakšni ljudje se spomnijo, kakšnih replik pa to, ali, ampak jaz nisem tak. Odlično, se pravi, pa, pa prija zadnja predstava, ne, zaključite in reče, o, 10 smo jih še prdali, ko pa pol, ne. Ja. Ja, andelit, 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 ja. Ne, spomin je zanimiv, ali si kdaj tukaj v lik padel, da si sanjil in se obnašal kot ta lik že tudi v privat življenju? Ma sem v bistvu, ja, pa bolj to, da sem v bistvu pol tudi neke stvari iz svojega lajfa začel primerjati v bistvu s tem likom, pa v bistvu tako, da sem bil malo na meji, no, ja, se je zgodil, ja. Prav, to, to je treba biti kar previden, da sebe ohranjaš nrbrž, ne? Ja, ja, ja. Včasih teže, ja. Je težko, ali kako? Ja, ja. Veš, ker pri stand-upi imamo to luks, ta luksus poleg tega sonca, zdaj, ko ker nam je white balance čist spremeno, ja, ampak se imamo avtomatiko, točno. Ja. Pri stand-upu je lažje, ker v bistvu igraš lik, ampak igraš lik sebe, ne? Ja, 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 ja. To, kar si na odri, načeloma si tudi privat, ne? Ja. In je lažje prehajati pol. Ja, ja, ja. Čeprav kdaj se treba pa malo hladiti, ne? Ja. Ker si malo več na odru, kakor pa v privat življenju. Ja, ja, ja. Ko pa recimo, a te tudi branje kaj navdihuje, to so z barim igralci že pogovarjal. Ja, absolutno, absolutno, ja. Ful red berem, no, sicer sem opazil zdaj, da tako med sezono, se pravi, kad delam eno predstavo, v bistvu težko berem. Berem pa polet ful, pa pač takrat, ko sem frej vmes, no. Ker se mi zdi, da v bistvu, kad delaš eno predstavo, se mi zdi, da je to ena, toliko ena zgodba je dominantna v tvoji glavi, v bistvu v tep, da v bistvu nekako nimaš prostora še za, še za druge zgodbe. No. Seveda, kar če kaj treba v, za predstavo prebrati, absolutno, ne. Da ti pač to, ta obzorje širi, ampak drugač pa ne. No. Ker sem pa frej, tako ker sem zdaj, ker imam cajt, pa pa veliko berem. Ja. In me absolutno navdihuje v stvari. Ja. Odlično. Ker branje je tudi, ne, ta, ta domišljija ti ful šiba, ne, in mora biti za to. Ja, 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 absolutno. Tudi fajn malo, ja, ohranjati. Ja, ja. Pa se ti kdaj zgodi, recimo, kukar si v tem
prostem teku, ne, ko nimaš aktivne predstave, da se kar nek tek začneš malo učiti iz lastnega veselja. Ne, to pa ne. Ne, a ne? A to pa primerjava z glasbo, ne? Tudi ko ne igraš koncertu, še vse malo brenkaš, ne? Seveda. Še vse malo brenkaš. In tudi kako šalo streseš v dobri družbi, ne, če si komik. Ne, ampak to so različni ljudje, no. Eni ljudje imajo pač to radi, pa se ne vem, neke pesmi na pamet naučijo, ali pa neke dovtipe, ali pa neke verze znajo. Jaz to nisem ta. Pa mi je žal, bi včasih ful rad imel nek dovtip ali pa neki, ne. Itak bereš, pa tako imaš pa v knjigah, pa to itak veš, neke nore stavke, neke nore misli. Si rečeš, to si bom pa zapomnil za cel live, pa pol itak pozabeš, ne. Tako da to ful bi rad, samo nisem očitno ta tip, no. To, ki je fajn povedati, da na serijah in filmih, daj, če imaš kako spontano dobro repliko, ne, je tam tajnica režija, ki jo zapiše, pa reče, no tole, tole. Pa predebatiraš, pa mora biti celo bolj paše. Ne, ker gre lik, ne, ko ga odkrivaš, recimo, kako se lotiš, pa evo, lik, ne, ko, zdaj boš dobil novo predstavo, vzamva en standard, da vem, ne gli Hamleta, ne, ker je tam pač je veliko stvari bilo že povejanega. Eno, pač random predstavo, da vem, ali si ti kaka predstava obeta? Ne. Ok, pa si izmisliva X predstava, neki, kar je napisala ena mlada slovenska režiserka, mislim, scenaristka, pardon. Kako se lotiš analize svojega lika v tej predstavi? Pa recimo, da si glavni lik. Ja, tako, kot sem prej rekel, no, najprej v bistvu pač dobiš tekst, ne vem, v teatru navad dosti pozno dobiš, no. Kakšen teden prej mogoče, pred začetkom študija, ne. Tako da nekaj noro cajta nimaš prej. Ampak, tako kot sem rekel prej, prvo je to prvo branje, je ful pomembno. Pomembno, da si daš v mir, da nimaš nobenih distrakcij pa to. Ker takrat se ti ful, ta prvi vtis je, no, zelo pomemben. Kar se ti tep nekih čustv in misli in vsega vzbudi, ne, je včasih ful točno v tem prvem branju. Po se pa začne z vami, no, itak je najprej pač ta dramaturška razšlemba, ki pove o avtorju, o zadnje zgodovinsko teksta, kaj je še napisal, kaj ne bi tekst pomenil. Pol režiser seveda razgrne svoj koncept, kam ne bi, kam pa stacomoli, kako ne bi to delal, kaj ne bi to. In pol se v bistvu začnejo te bralne vaje, ki so zelo pomembne, kjer se v bistvu ti med tem, kaj bereš, pogovarjaš v bistvu. Že o motivacijah lika, o tem, kaj ta lik je, in tukaj se počas v bistvu začne odpirati vsa ta obzorja. Postavljati vprašanja, dobivati že odgovore v bistvu. In pol v bistvu imaš že približno sliko nekje, ko se začne na odru delati v bistvu. Ampak seveda pol v interakciji z drugimi v bistvu se pol začne rojevati nekje. Z vsem nekim tem predznanjem, ki ga imaš, ne, se pol začnejo rojevati stvari, no, sprot. Koliko imate pa prostora že postavljenega na odru, ko začnete vaditi, ali je to prazen odr? Zelo odvisno od projekta do projekta. Eni imajo že na začetku scenografijo v bistvu začrtano, eni pol bolj na koncu, zelo odvisno. Ker tudi ta gibanje v prostoru, nerbrž se tam zapolneš, spolneš kake replike, sam glede na lokacijo, kje si, to aha, ko pridem do kavča. To pa absolutno, ja, spomin dela zelo, jaz se tako, kot sem se rekel, sploh zelo vizualen tip, da dela na premik v bistvu, ja. Dela na premik. Se na začetku je pol prva ta faza postavljanja v bistvu, ko greš prvič na odr, ne, ti se naučiš teh za eno sceno, recimo, ki jo bomo danes postavljali. In takrat recimo ti doma znaš tekst, ampak polka delaš, pa vidiš, da v bistvu se ni toliko še vsedil, zato imamo še petalko, ki ti pol pomaga v bistvu. Polka pa ti v bistvu enkrat imaš to postavljen na premike, pa to se pa ti v bistvu glede na premik, na pogled, na ne vem kaj, so ti to neke orientirne točke, pri katerih se ti zapomneš v bistvu in se spomneš pol.
O, tukaj je kar odličen nasvet za naše kolege, ko delajo daljše predstave, kako se jo lažje zapomniti. Ne? Ja, se pravi, malo scenografije postaviti, ne pa da priješ samo eno gostino, so sedeš na stol in isto, ko je že bil develen, razlagaš štore. Pa še eno ključno stvar si omenil, in prostor in mir. A imaš ti to poseben prostor, kjer se čiši to doma, je to kaki koč, je to... Ne, doma. In takrat izklopiš telefon, zvonc. Ko gre vsi spat, pa to... Itak so te večerne ure najbolj za to v bistvu. Ja, tam pol v kuhnici, pol sediš, pa tuhtaš, pa to ali pa... Odlično. Gleda to, da so danes kar nekaj cigaret že skadila, ne? Ja. Kako pa ti ratuje med predstavo? A skočiš ven na enega hitrega? Ja, vmes, če imaš kakšno veliko pauzo, pol imamo tam na hitrega vmes, ja, velda. Odlično, odlično. Če pa treba zdržati 3 ure brez, pa 3 ure brez, ker ja, zdaj se imamo kar lepe vloge v prejšnji sezoni, ne? Ja. Tako da, najlepša ti hvala za tole danes. A sva kje pozabila slučajno? Vse sva kar veliko povedala. Ne, ogromen. Neč, hvala, hvaležen sem ti. No, za, jaz tudi tebi, stari, za prijateljstvo, za vse, ja, ker je res krasen človek si. Pete pogledat film, njega je ful natr, jaz na eni scen padem po tleh, ja, nekaj se odzačetam. Madonna, lega. Jo, ko smo ga srali. Male, se zgodi, se zgodi. Ampak fajn film je, priporočam. Primož Pirnat, hvala še enkrat. Hvala. Se vidimo, čau. Čau.